Prestidišče. Preden začnemo, zares pomembno je torej sedaj za Environment in Skin Defense, da če boste nosili te hlače za jogo, ki kot je doktor Ramova mi razlagala, ko sva govorila o tem, in mislim, da se bo vsaka ženska z njo strinjala, pogledajte si tole. Pozdravljena. Imejte raje stekleničko Environmenta, da poškropite na mednožju vseh vaših hlač, preden jih oblečete. A ni res, da so sestavine Environmenta beže PFAS snovi, ki so v yoga hlačah? Jaz bi uporabljal Environment in Skin Defense, ampak ne tega usmeriti neposredno na spolovilo. Lahko, če imate okužbo, ampak jaz sicer ne bi. Odkrito rečeno, kot sem vam povedala, začela bom med podcastom in pogovorom o stvarih glede spolnosti, da bom lahko izobrazila ljudi o tem, kar je pomembno, kot da bodo moški in ženske vedeli, ker ne govori veliko znanstvenikov o tem. Ne bi rada omenjala določene znamke, ker razumem, kaj se dogaja. S to referenco, ki jo Kleton omenja, tako da bi vam rekla, da to bi bilo zelo koristno tako. Torej, dame, vsaka ženska, ki jo poznate, to sem govoril včeraj, odkrito rečeno, nikoli ne bom nosil hlač za jogo. Veliko moških, jih mojih otrocih tudi včasih, reči, da so na bale. Ne, za moške so mi všeč, tudi legice za moške, pa ne pajkice. Vsi fanti jih nosijo na smučanje, ja, na tak način že, ampak ne pa v javnosti, tako kot ženske. Se ne strinjam, mislim, da jih nekateri moški jih in všeč mi je, da imaš ti torbico. No, torej, točno lovi se nekateri moški jih, nekateri od mojih sinov jih in meni to všeč, ampak razumem kleten. Jutri bom nosil joga hlače za službo in bom, Ja. Prosim, ne storite tega. Informacije tukaj so samo informativnega značaja in niso zdravniški nasvet ali nadomestilo za zdravniški nasvet strokovnjaka. Teh informacij ne uporabljati za diagnosticiranje zdravstvenih težav. Vedno se posvetujte zdravnikom glede bolezni in zdravljenja. Ne uporabljati teh informacij za prodajo ali marketing. To je samo v izobraževalne namene. Torej, s tem želimo izobraziti ljudi, ampak ta predstavitev, ko pogledate sestavine in to, kar mi predstavljamo, lahko to uporabljate, ampak ne bi radi trdili stvari, ki so nesprejemljive v Evropi, Bližnjem vzhodu, ker bi vas želimo zaščititi. In če želite opolnomočiti ljudi, da bi kaj kupili, jih izobrazite. Ja, vedno me govorijo, če ljudi izobrazite, bodo razumeli in dan sem imela super podcast za Astrid in trajalo uro pa pol, mislim, da tako bomo tako čim prej objavili, ampak govorili sva o izobraževanju ljudi, o njihovih telesih in o mentalnem, duhovnem in duševnem zdravju in kako je to pomembno in kako pomembno je, da mi izobražujemo to skupnost. Samo torej, da veste, res se veselim, da bomo govorili o tem vračanju v šolo. Enega otroka še imam v šolo, ostali so že končali to je za osnovno in srednjo šolo. Gremo na naslednji slajd. Mislim, da me Patrick danes predstavitev. Samo trenutek. Borisa pa še od mene ima. To se pa zgodi, ko so fantje, ko ima fantje čez predstavitev. Vračanje v šolo je super reč, ampak iti nazaj v šolo je za ljudi tudi stresno. Si ti kdaj nehala hoditi v šolo? Ne zares. Stresil sem se zdaj, zato ker imam napisati
veliko raziskav, študij za Gano, Liberijo, Nigerijo. Velik projekt je, veliko dela je. Sem v šoli ali pa sem pomagala pri izobraževanju študentov z razvojem zdravstvenih programov in znanstvenih programov v Afriki, tako da sedaj razvijam ta program. Včeraj sem bila pod stresom zaradi modne revije in je bilo nekoliko naporno za me. Ampak, kdaj o tem govoriti? Ko govorim o vračanju v šolo, govorim o otrocih, ampak tudi o odraslih. In ta predstavitev se veže na potovanje in začetek je tudi gripe. To je že v ZDA, povečana vsebnost virusov, bakterij in parazitov. Bolj, ko ste z ljudmi, bolj ste izpostavljeni temu, kar se dogaja v njihovih življenjih, ne samo v vašem. In stvar pri tem pa je, ko gredo otroci nazaj v šolo ali pa naprimer kot odrasli, ko potujemo ali pa začenjamo nekaj novega, imate 60-70% jih ima pomanjka spanca. In zelo pomembno je, da to prepoznate, zato ker pomanjkanje spanca, sklepno imamo pomanjkanje spanca, zato ker imamo veliko dela, ampak ta pomanjkanje spanca se prenaša v to, da telo ne deluje tako, kot mora. Običajno, ko ne spite, se dogaja veliko stvari, in čeprav ste prisotni, jaz sem sedaj tukaj in sem danes zjutraj bila v redu, ko sem imela intervju ob sedmih. Zbudila sem se ob treh, nato sem imela intervju ob sedmih, potem sem imela Astrid. Ampak na tej točki dneva, čeprav sem vzela zero in samo 2 do 3 ure mi spanca, začenjam biti utrujena in ta utrujenost je pomembna in kot odrasli včasih mislimo, da učenci so mlajši, da jim bodo vredno, ampak tudi na njih vpliva, če ne spite dovolj in se vam ta ritem poruši, se IL-2 in IL-4 poti, ki vodijo do tega, da se lahko telo pozdravi, nehajo delovati dobro. Torej, imunsko delovanje in dokazano je, da pomanjkanje spanca, celo ena noč premalo spanca, bistveno zmanjša kognitivno delovanje. In mislim, da 3 noči zaporedoma pomanjkanje spanca povzroči psihozo. Res je, če ne spite, lahko skoraj že halucinirate. Ko sem danes govorila z Astrid, so govorili o tem, da ko jaz ne spim, če ona ne spi, ko ljudje ne spijo in se telo ne more boriti z okužbi in nekdo, kot sem jaz, ki sem imela raka, Lymovo bolezen, ki sem bolana že od malih nog, naši izdelki so zelo pomembni zato, ker jih potrebujem vsak dan. Če jih neham jemati, ne delujem tako dobro. Če jih nimam na potovanjih, mi ne gre dobro, tako da me bolj skrbi, bolj me skrbi zame kot običajno osebo, ker sem že dolgo bolna. Sedaj sem bolj zdrava, kot sem bila kadarkoli v življenju. To pa je zato, ker izdelki, verjamem, da res delujejo in mi pomagajo, ampak še vedno zbolim posebej, ko mi primanjkuje spanca, tako da otroci, ki gredo nazaj v šolo, morate poskrbeti, da jih podpirate ne samo z zajtrkom in tudi nekaj super receptov bo super za otroke, ampak morate jih podpreti s pravilno prehrano in prehranskimi dodatki. Raje jih leta 2022, 2023 šolskem letu je raziskava pokazala, da 43% otrok, ki je bilo v šoli, je bilo že bolnih. V Nashvilleu so otroci šli v šolo pred nekaj tedni, ko so začeli hoditi v šolo, so začeli ljudje obolevati. In najprej ljudje zbolijo zato, ker so otroci ogromna petrjevka. Tam začnejo mešati vse in nihče ni zdrav, nihče ni srečen. In vemo, čemu so ljudje bili izpostavljeni v zadnjih 3 letih. In ko pripeljete te ljudi skupaj in pomešate še en kup enih drugih stvari, mora iti imunski sistem na delo in je treba biti v pravi poziciji. In kar se tiče kognitivne funkcije in zakaj je to pomembno za šolo,
Ta toksična juha, v kateri obstajamo, ne samo to, kar je v šoli in toliko, kot je plesni v šolah, je povsod, je prav, tudi zunaj je. Plesni so tudi zunaj, tako da. Povsod je, torej je res pomembno, da razumemo to in da se s tem ukvarjamo. Naslednji slajd govori o težkih kovinah in toksinih. V bakterijah, virusih, zajedavcih, kar naprej govorim o tem. Ne govorim dovolj pa o tem, da primerna prehrana vpliva na to. Torej, če imate pravilno prehrano in da prehranska dodatka lahko pomaga pri borbi z zajedavci, plesnimi, težkimi komidami, virusi. Če nimate tega, vpliva tudi na vašo prehrano in zdravje in da vašo sposobnost učenja in uspevanja. In da, tako da. In to je nekako bistvo tega, da ste izobraženi, da se učite in zadržite in postanete boljši človek, vsekakor. Torej, če niste v pravi poziciji, ne skrbite zase, ne boste videli koristi tega, kar počnete. Vsekakor. In imela sem Lyme, in ko sem šla na faks, mi ni šlo dobro, ne samo, da sem ostala brez spomina, bila sem bolna, težave sem imela s fizičnimi simptomi, mentalno zdravje, vse je šlo, kognitivno delovanje, vedenjske spremembe med Lymovo boleznijo, tudi med rakom sem imela vse to in to je vplivalo na mojo sposobnost učenja in je tudi povzročilo, da sem dobila vse te druge bolezni. In težava, ki se spet pojavi, ko sem izpostavljena tem stvarem, te težave. Sedaj sem pa zdrava zaradi izdelkov, ki jih imamo. In da sem pozorna na to, da jih jemljem, ampak to je zelo pomembno zame. Če nimate pravega čustvenega, energetskega, mentalnega sistema podpore, tudi to vpliva na vaše zdravje. Tega nimamo na slajdu, ampak rada bi vam povedala kot znanstvenica in psihologinja je res pomembno, da se vaši otroci zbudijo, da imajo hrano, ki jo potrebujejo, ki jo imate tudi vi in da se obkrožite s pravo skupnostjo. To govorim na podcastu danes in na intervjuju danes. Pomembno je, da imate to, kar potrebujete, da ste podprti in da iz življenja odstranite ljudi, ki vas ne podpirajo. Ena od najlažjih stvari zame je imeti ljudi rada. To mi je zame naravno. Najtežje zame pa je odstraniti ljudi iz življenja, ki so bili do mene slabi. In morate poskrbeti najprej zase. Prosim, izobrazite otroke o tem. Morajo si izbirati dobre prijatelje, če so v šoli nasilneži ali pa ljudje, ki so čustveno, psihološko, fizično zlobni do otrok, pa če so v osnovni šoli ali v srednji šoli na faksu, prosim zagotovite, da otroke izobrazite, da odstranijo te ljudi iz svojih življenj, ker naši izdelki so izjemni, ampak mi smo tudi skupek energije, tako da morate imeti pravo skupnost in prave ljudi. Zato v root skupnosti ljudje, s katerimi se družite, so zelo pomembni. Ne gre samo za prehranske dodatke in prehrano, ampak tudi morate se odločiti biti zdravi in se družiti s pravimi ljudmi. To je res. Gre za skupnost. Ja, res je. To bi res rada poudarila kot mati 4 otrok. In najbrž mi ni pri mojih otrocih šlo preveč dobro, da bi jih izobrazila, da če je v šoli nasilnež, tudi če se na njih spravlja učitelj, zagotovite, da vam to povedo. Morate odkrito komunicirati. Otrokom povejte, da jih imate radi, da naj si izbere dobre prijatelje in da naj se znebijo prijateljev, ki jim škodujejo. V šoli sem bila del priljubljene skupine, vse smo bile športnice, navijačice. Jaz sem bila bolj fantovska, nisem bila lepa. Ampak nekatere od mojih prijateljic so bile zlobne do ljudi in meni to ni bilo prav. In na koncu sem šla študirati in tam so se stvari malo spremenile, ampak če je nekdo lep, če so to fuzbaleri,
Piflar je nekdo, ki je zelo pameten. Popularni, nepopularni. Vsi imamo neke težave, vsi imamo težave z zdravjem. Naučite otroke, naj ne gledajo drugih ljudi in si mislijo samo zato, ker so lepi ali priljubljeni, da imajo enostavno življenje. Kajti včasih imajo ti otroci najtežje življenje. Na obratni strani pa, če so vaši otroci priljubljeni ali športniki, jih naučite, da bodo prijazni do drugih in da ni prav. In da je zlorabljanje, če so zlobni do drugih. Prosim, začnite šolsko leto s tem, da jih naučite, da se otroci pravilno odločajo, ker to je zelo pomembno in da so vode, ampak veliko govorimo o težkih kovinah, toksinih, bakterijah, ne govorimo pa dovolj o tem, da stres in zlobni ljudje povzročajo, da je vaše življenje slabše, kot bi sicer bilo. To govori o mnogih vidikih toksičnosti okolja, da toksičnost ni samo fizična, je tudi duhovna, je čustvena, te komponente in kot si rekla, ne moreš soditi nekoga glede na to, kako izgleda ali kaj počnejo, kaj ti ne vete, kaj se dogaja. In pomembno je, danes zjutraj sem bral članek, Scott Pullman mi ga včeraj poslal, o tem, kako pomembno je za moške, fantje tukaj jaz spregovorim, ker z mojimi sinovi to nisem prav naredil. Dajte svojim sinovom, in to je za tipe, da dajte, objemajte svoje otroke, ne tako po moško, ampak resnične objeme in jim povejte, da jih imate radi. Si tudi ti to videl? Sem, ampak res je pomembno, fantje, vzamem vam 1 minuto, morate objeti svoje otroke, morate objeti ljudi, ki so okrog vas, morate jim povedati, poglejte jih v oči in povejte, da jih imate radi. In to morate povedati odkrito, ker življenje je težko in imeti nekoga brezpogojno rad je najboljše darilo za vaše otroke, za ljudi okoli vas in del te ljubezni je seveda, da imate radi sebe in da dajete telesu to, kar potrebuje, da lahko ima rado druge in da lahko nadaljuje življenje in da se. Zato imam rada Rut, veliko o tem govorim. Rada imam to skupnost zaradi tega, kako rastemo skupaj. Tudi všeč mi je, ko se prebiramo in če se ne strinjamo, ker to je del življenja. Ni mi všeč, ko utišamo ljudi. To je zdaj najin čas. To pa je tako, ko si predavatelj, lahko utišaš ljudi. Ampak pomembno je, da tudi otroke naučite, da objemajo svoje prijatelje. In v družbi, posebej, če se združite z nekoliko starejšimi ljudmi, ki živijo sami, ko vidite ljudi v javnosti, jih objemite, ker sem se naučil, da razumemo psihologijo človeškega stika in pomembno je, da smo vsi v fizičnem stiku, ne prenehoma. Ljudje, ki živijo sami in jaz to počnem v javnosti, če nekoga objamete, ne veste, če to prvič, da jih je nekdo objel ali pa da so imeli stik z drugim človekom tisti dan, tisti teden, tisti mesec. Tako da je zelo pomembno, da imate te odnose in da pokažete ljudem, da jih imate radi, tudi če je samo tako. In dekletom to gre dobro, ko te zabode v hrbet. Te ne počnejo vsa dekleta tega, ampak res je pomembno, da izkazujemo ljubezen in veliko govorimo o teh izdelkih, zato ker so nam spremenili življenja, ampak rada bi vam povedala, da tukaj smo le kratek čas in moramo imeti radi sebe in druge in to sem rekla že prej in vam povem še enkrat. Stara sem bila okrog 45, ko sem razumela, da je del ljubezni do sebe ne samo
tudi ljubezen, ampak tudi, da se ločim od ljudi, ki so slabi do mene. Otroke naučite obojega, super je imeti rad in moramo izkazovati ljubezen. Kot je Clayton rekel, moramo se objemati, dotikati, odkrito pogledati ljudi, ampak hkrati pa moramo postaviti mejo, da ljudi, ki so zlobni, ki so nasilni, da jih nimate ob sebi. Sploh za ljudi in na tem klicu. V Ameriki imamo veliko strele na šoli. To se v Ameriki dogajajo, ko to raziskujejo, se ljudje ne čutijo ljubljene, tako da moramo pokazati ljubezen, ampak tudi izkazati meje. In kot rod skupno smo zelo dober primer, zgled za druge, kako se moramo obnašati do njih, ko se, sedaj, ko se vračamo na delo, v službo, ko spet potujemo in moramo to otrokom pokazati, ampak Petrek, a lahko jaz sprašujem? Lahko bi, rada bi bila malo interaktivna, a lahko to naredimo, a je to mogoče? Se ne rabi tam mojega dovoljenja, zato lahko počnete. Imamo udeležence. Rada bi, da ljudje dvignejo roke in da dva primera tega, kar počne z vidika prehrane in prehranskih dodatkov, ko se otroci vračajo v šolo in tudi kaj počnejo čustveno in mentalno in duhovno za svoje otroke, ker rada bi to združila, ker se mi zdi, da rada bi, da ta skupnost raste, tudi če se ne strinjamo. Tako da vprašamo starše ali ljudi, kako pripravljajo otroke na povratek šole. Doktor Fadva je takoj dvignila roko, se vidi. Je bila kot osel v šreku. Ja. Maniša je... Moja hčerka je imela OCD in se mi večkrat rekla pri 10-ih, pri 16-ih to prebolela. Vedno se mi rekla, Grace, to nisi ti. Grace je tam notri in jo bomo potegnili ven, ampak obe moji dekleti sta na univerzi, obe jemljata zero in clean slate, obe točno vesta o glifosate in vse ostalem. Imeli smo večerje, pogovarjali smo se o tem. Merjenje rezultatov kot znanstvenik za me je to, imate otrokovo srce. Ko imate to, ne glede na to, kaj se dogaja okrog vas, jaz živim v Michiganu. Tu se dogajajo slabe stvari z našimi otroki, ampak če imajo vaše srce, je vse ostalo le šum. In če ne berajo teh knjig, če niso oni z vašimi otroki, se strinjam z vama. In za me je izjemno vplivalo. In Grace lahko pove svojo zgodbo drugim in spominjamo se istih stvari. Vsi imamo svoje težave in ne moramo soditi, kaj se dogaja z drugimi. Moramo si dovoliti, moramo biti popustljivi in potrpežljivi. Tako da... Zelo všeč mi je, ko so bili moji otroci majhni, smo vedno večerali skupaj, ko so odrasli. Ko imaš 4 otroke in športnike in aktivnosti in vsi prihajajo domov ob različnih urah, sedaj so starejši in je drugače. Mer in Kreder sta doma, ampak imata svoje življenje z teh let, kjer počnete svoje stvari, ampak se strinjam, večera je zelo pomembna. In všeč mi je to, da si rekla, vse, kar si rekla, je super, zato ker je treba naučiti otroke, da jih imate rade in ne glede na to, kaj se zgodi, da oni to vedo. To je njihov temelj, da se ne sprašuje o tem, če lahko otrokom izkažete to ljubezen, to pomaga. Rada bi še rekla, vaši otroci se bodo prepirali s prijatelji. Bodo se zgodile stvari. In to je pomembno, da otrokom pokažemo, da se lahko ne strinjamo in da se lahko odpustimo in se imamo radi. S Kletanom so si zelo različna. Prejšnji petek so se sprla, Kreder je bil tam, ampak s Kletanom so vedno že zelo dobro v tem. Ta fundacijska ljubezen in medsebojno spoštovanje je vedno prisotno, tako da
vedno lahko to premagamo in v življenju imam to zelo rada. Morda se ne strinjam vedno s Tedom ali s Patrikom, ampak se vedno imamo radi in z otroki sem kot ti. Že samo, da jih imamo radi, je tako pomembno. Všeč mi je, kar si rekla. Veliko bolje, kot bi znala. Hvala, da si. Rada bi, da so ti klici malo bolj interaktivni, tako da če ima še kdo komentar. Zanimivo je to, da v odraščanju lahko aplicirate stvari drugače. Mi imamo ljubezensko palico doma. Včasih me tepajo z grdo palico, včasih me tepajo z palico ljubezni. Včasih je treba uporabiti sile, jaz ga nisem nikoli tepla. Smo se pogovarjali in rada bi vam povedala še tole. Vsak otrok ima drugačen jezik ljubezni, vsak otrok potrebuje nekaj drugačnega od vas. Včeraj sem otrokom poslala sporočilo, da sem se opravičila za nekatere stvari, ki so mi zdele, da sem naredila napako. In en od sinov mi je takoj odpisal in rekel: "Mama, radite imamo." Res lepo sporočilo je bilo. En od drugih sinov pa mi je tudi napisal in sem začela jokati, ampak oba sta drugačna, tako da zapomnite si, samo zato, ker imate vi radi na en način, vaš otrok ima morda rad na drug način. To se tudi tiče tudi rut izdelkov. Nekateri ljudje jemljejo dva zirovina, nekateri samo enega, nekateri otroci začnejo z relief greens. Vsi so drugačni. Poslušajte svoje otroke, ker vam povem, vsi štirje moji otroci uporabljajo nekaj od ruta, ampak ko sem najprej to naredila, čeprav so to moji izdelki, to so naši izdelki, ampak niso moji več, ampak moji otroci, ne, najni otroci, jih najprej niso uporabljali, tako da ne obupati, kar se tiče prehrane in prehranskih dodatkov in zdravja in načina, kako imajo radi in kako ne obupati nad svojimi otroki. Rada bi le, da veste, kako je to pomembno. Otroci si zaslužijo to ljubezen in vi jo izkazujete in vem, da je lahko ta skupnost še boljši izgled tega. Vsak dan naredim kaj narobe in naslednji dan je moj cilj, da sem boljša. In vse, prosim, da ste enaki. A veš, da je šest jezikov ljubezni, ne pet. In ker včasih je treba otrokom z rokami pokazati, kaj hočete. To ni res. Še en komentar bomo poslušali. Preden gredo v šolo, morate izboljšati psihosocialni razvoj, akademsko delovanje in ampak se vračam na to, kar si rekla, okrepiti medsebojno ljubezen, to je osnovno, da ne glede na to, kaj se zgodi, da jih imajo otroci radi. Še eno vprašanje imamo. Nurse Kristi je dvignila roko in že maha. In sedi v temi, čeprav je poldne na zahodni obali. Nurse Kristi, ne vidimo te. Se opravičujem. Nekaj je narobe z mojim računalnikom. Ampak rada bi rekla, da moramo si zapomniti tudi, kako govorimo z našimi otroki, kako jih imamo radi in da postavljamo zgled, kako bodo oni se obnašali do drugih. In če jih mi nimamo radi in jim ne pokažemo tega zgleda in jih ne učimo, če govorite negativno o ljudeh v bližini vaših otrok, priče vaših otrok, bodo oni razumeli, da je to v redu in bodo šli v šolo in bodo to vedenje s seboj odnesli v šolo in bodo postali zlobni otroci ali nasilneži. In morda niti se ne bodo tega zavedali, kajti to je vedenje, ki jim je bilo pokazano kot sprejemljivo, tako da ko pripravljamo naše otroke, so lahko oni včasih tudi zlobneži, ne samo, da se morajo ukvarjati. Jaz nikoli nisem imel teh težav z mojimi otroki. Moji otroci so mi vedno rekli in bi najbrž tudi sedaj rekli, da je ena težav,
da se čutim, da se zdi, da omogočam ljudem, da so zlobni do mene. Zato se strinjam, nekateri otroci so nasilneži, ampak to se naučijo nekje. To se naučijo doma. Jaz sem v zadnjih 5 do 7 letih otroke mogla naučiti, ker mi je Kleten to pomagal, da povem, kar mislim in kar čutim. Sinoči sem mu rekla, da je moja ideja ljubezni, da imam rada romantiko, imam rada preživljanje časa, pogovor. Samo trenutek. Ne rabim zapravljati denarja. Rada bi le, da skupaj preživljamo čas. Skupaj. Denar, slava, moč vas ne osrečijo. Osrečijo vas dobro srce. In če imate otroke, ki so nasilneži, morate ugotoviti, zakaj. Dva moja otroka sta grizla pri 2 letih starosti. Eno od teh je bil Duquesne. Včasih otroci grizejo, ko so majhni, ampak otroci potem to nehajo. Kaj, pred 2 letoma? Ne. Ampak se strinjam, Nars Kristi, otroke treba naučiti, da so dobri. Na srečo imam super otroke, ki so odlični ljudje. Ampak, če jih ne, morate si pogledati v ogledalo in si vprašati, zakaj so ti otroci zlobni do drugih. In na to pa morate to popraviti, kot sem rekla, vsi se kdaj zmotimo in moramo mi to tudi popraviti. Pa glede tega moramo biti odrasli in da priznamo svoje napake in da se trudimo to spremeniti. S Kletenom se opravičiva, jaz običajno pač priznam, da sem se motil. Tudi jaz to priznam večkrat, ampak sedaj pa bomo govorili a so to tvoje 3 najljubše izdelke za otroka v šoli? Kot sem obljubila, pa ne vem, če je tukaj. Razvijamo protokole, mogoče bo kasneje, ampak razvijamo protokole. Zdaj za back to school, nazaj v šolo. Zdravniki, farmacevti, pošljite mi svoje ideje za protokole za vračanje v šolo, ker sodelujemo z zdravniki in dobila sem tekst, besedilo o sestanku jutri, ki ga bomo imeli za zagon CTC znamke, ki smo govorili, smo predstavili koliko protokolov? En kup protokolov. In smo rekli, da bomo imeli tudi protokol za vračanje v šolo, tako da če kdo hoče delati študijo primere za ASNS ali za RUTU, vas bomo povabili na te sestanke in bomo imeli RUTU sestanek o protokolih za otroke pri vračanju v šolo, ker bi rada videla in bomo videli, kdo ima najpametnejšega otroka. Mi dva bova sodila. Vsi bodo lahko dali svoje protokole in študije primer z doktoramo, pa bo to sodila in vam bomo povedala, če je vaš otrok pameten ali ne. Torej, če pošljete protokol, in bomo vzeli prvih 10, tako da. Vzeli bomo prvih 10 protokolov in bomo izbrali 5 ljudi. Patrick, boš ti to zagotovil, da bomo to naredili? Bomo izbrali 5 ljudi in bomo poslali vzorec in bodo predstavili. In za vsakega, ki je predstavila, bom dovolila, da njihov otrok zbere en izdelek in bom jim jaz poslala ta izdelek v njihov account. To mi je všeč, ko to počnemo. Ker tudi ekipi se zdi super. Vsak dan je Božič. To bomo torej naredili. Rutju, v enem od naslednjih, bomo to naredili, ker bi res rada pogledala, ker zaganjamo CTC blagovno znamko za zdravnike. Bi rada res podprla te otroke in da bi rada, da pokažemo različne načine, da so različni protokoli z RUT protokoli. In to so moje najljubši trije. Vse mi je všeč. Vsi veste, da so mi všeč Relief Greens in Clean Slate, ampak ko smo delali to predstavitev, sem rekla, da rabimo tudi Natural Barrier Support, ker sedaj bi vsi mogli to jemati. Zato, ker se družimo, ker smo v stiku z veliko stvarmi in vitamin C in cink sta res pomembna, ampak rada bi poudarila, otroci morda potrebujejo to s hrano, ker jim morda postane slabo,
Lahko pa jemlje to za relief greens. Ampak ne imati natural berry support z vodo samo po sebi. Nekateri lahko, en od nas je nagen, da mu gre na kozlanje. Zelo je močno, tako da dejte biti previdni s tem. Ampak hitro se asimilira in vse je zelo biodostopno. In zelo dobro deluje, tako da jaz bom omenil eden od mojega najljubših. Da bi še zero in. Če bi jaz imel zero in, ko sem bil v šoli, bi bil predsednik razreda. Nazaj gremo zdaj. Bodite potrpežljivi s svojimi otroki, ker Clayton ve, da ne maram tega, da se daje otroke v nič. Lahko disciplinirate otroke, ne da se ti počutijo slabo. Lahko to naredite na prijazen način. Včasih je to težko, tudi vi to veste, ampak prosim, potrudite se, da boste z otroki vedno potrpežljivi in prijazni. Tem nisem vedno dobra. Sklejte nam se oba trudiva biti bolj potrpežljiva, ampak vaši otroci so izjemni. Včasih pozabim, kaka sem jaz bila pred 20-timi, 30-timi leti, kaka sem pa jaz bila. Morate si to zapomniti. In to je težko zarazumeti, ampak odraščali smo v drugem času. Oba sva odraščala na kmetijah in svet, v katerem sva odraščala, ni tak, kot ga otroci vidijo danes. Nič navezave nimava na okolje otrok v zadnjih 3 letih, ker je njihov nevrološki razvoj, psihološki razvoj stal za ostanko. Tudi če jih šolate doma, je nivo psihološke toksičnosti, okoljske toksičnosti in čustvene toksičnosti, ki smo jo bili deležni, tega še nismo v družbi videli, vsaj ne do te mere. In to pomembno vpliva na nas, tako da res moramo z njimi ravnati v rokavicah, zato ker ne znamo si predstavljati, ker radi bi bili starši v okolju, kjer vse stvari, v katerih smo mi odraščali, ni več vplivnih. Všeč mi je to, kar je Astrid danes rekla. Vsi imamo drugačno dušo, različnega duha in všeč mi je, da veliko otrok, ki so sedaj tukaj, pozni najstniki, imajo drugačno dušo od na, zato, ker ima različne misije. Jaz verjamem, da vsak od vaših otrok in vsak od vas je tukaj zaradi evolucije naših teles, duhov in duš. Zapomnite si, kaj je Clayton rekel. Drugače je sedaj. Ne primerjajte jih s tem, kako je bilo, ko ste bili vi njihovih let. Popolnoma je drugače. Postavite se v njihovo kožo. Še vedno morate imeti pravila in meje. Potrebujejo nekoga, da jih vpraša, kdaj pride domov, ko so stari 16 let. In jih vprašate, dekleta pri 17, če je vse v redu z njimi. Ampak jaz sem bila sama, ko sem bila stara 17 let. Sem bila v Severni Karolini, ampak še vedno sem mogla vedeti, da me imajo starši radi. In zato se vračamo na izvorni komentar. Moramo dati otrokom vedeti, da jih imamo radi. In kaj pa, če otroci jemljajo zdravila? Odvisno od zdravili, clean slate ga lahko jemljete pred ali potem, lahko tudi počakate uro ali dve. To vprašanje bomo naslovili kasneje. Relief greens je običajno v redu za zdravili, natural berry support je tudi, deluje z vsemi zdravili, tudi clean slate, ampak če vas skrbi, počakajte od 45 minut do 2 uri, ali pa, ampak super pri clean slate in zero in je to, da lahko to jemljete s seboj v šolo. Natural berry support in relief greens so malo težje, ker treba vzeti to zjutraj ali pa zvečer, ker otroci si v šoli ne morejo delati smudija. Bi govoril o clean slate-u? Sigurno. To je najpomembnejše za otroke danes, ker je okoljska toksičnost. Ko pogledate razvoj možganov in nevrološki razvoj, je ena od skrivnosti za clean slate je,
to, kar lahko naredi glede tega. Torej, prvo odstrani strupe, ki preprečujejo normalen nevrološki razvoj, in doda silicij in minerale v sledeh, kar omogoča rast novih nevronskih povezav, kar omogoča razvoj. In ko to združite z drugimi hranili, dodal bi še Give Me Back My Youth, da je zelo pomemben za razvoj kit in vezivnih tkiv. To pa, če sledite športnikom in če sledite srednješolcem in športnikom na faksu v zadnjih 20 letih, smo videli eksplozijo poškodb vezivnih tkiv pri fantih in dekletih. Sploh pri dekletih v športu videvamo trgane kite, vezi, težave z rameni, in skupnost športna tega ne bo priznala, ker ne razume okoljske toksikologije, ampak ko razumete glifosat in težke kovine in kaj glifosat naredi, poškoduje vezivno tkivo, tako da šibkost, ki se ustvari v sklepu teh otrok, videli smo povečanje razumevanja kineziologije in športnega treninga, ker otroci trenirajo vedno bolj napredno, ampak so tudi šibkejši, kot smo mi kdarkoli videli, ker so bolj toksični zaradi glifosata. Vsi prigrizki, ki jih jedo, vse, za katere veste, da jih ne bi smeli jesti, ne oni, ne mi. In to, čemer so izpostavljeni, so ustvarili šibkosti, tako da fizično pogledate te otroke in si mislite, da so bolj športni, kot smo mi bili, ampak so šibki. Zato, ker so kite, vezivna tkiva, vse mišiče se. Te povezave mišic so šibke, tako da clean slate lahko naslovi že samo to komponento, je ključnega pomena pri preprečevanju poškodb. Ampak, ko pogledate še učinke, ki smo jih že 100.000-krat omenili, delovanje imunskega sistema, kognitivno delovanje, čustveno delovanje in psihološko delovanje, in kako težke kovine in okoljski toksini škodujejo temu, je njihovo odstranjevanje ne pomembno, ampak je najpomembnejše. Najpomembnejše, kar lahko naredite za svoje otroke. In če jih ne morete prisiliti to, jim dajte to v pijačo in jim ne povedati. Ker ne bodo vedeli. In zelo jim koristite s tem, zato ker to potrebujejo. In če jih naučite to, ena od super stvari, ki jih bomo, mislim, da letos videli, zaradi veliko študij primerov, ki smo jih videli, bomo videli veliko otrok letos, ki še lani niso mogli govoriti, sedaj pa hodijo v šolo in lahko komunicirajo, kot da niso blokirani, nekateri bi temu rekli avtizem, ampak niso na tak način več na spektru, zato ker so se počistili in deluje normalno, tako da imate priložnost, da delate nekaj super stvari. Rada bi še rekla to, da ko omenjamo avtizem in ADHD in OCD, ko počistite otroka in mu gre bolje, so čustveno še vedno zaostanke in morate si to zapomniti, ker so zamudili del življenja, ker niso mogli komunicirati tako, da bodo morda izgledali in delovali drugače, ampak bodite potrpežljivi zato, ker čustveno pa še nekoliko dohajajo in rada bi, da ljudje to razumejo. Vsekakor. Gremo naprej. Klejte, nima slabe samopodobe, samo da boste vedeli. Jaz sem najbolj arrogantna vrsta športnika. Nimamo težav z nizko samozavestjo. Petr, kaj misliš ti o tem? Kdorkoli pozna Klejtona, ve, da se
то ni težava, ki bi jo kleten imel. Zato lahko tako dobro učim to temo, da so otroci samozavestni vase, ker nihče ne bo verjel v vas, dokler ne boste vi samozavestni. Aroganca je dobra, ker morate biti do neke mere arogantni, ker če počnete stvari, ker veste, da ste v nečem dobri, je to aroganca. To ni slabo. In moj najstarejši sin Duken mi je prinesel čaj za moje grlo in imam vroč čaj in če bi bila doma, bi dodala natural berry support, ampak ker še nisem jedla. Hvala, Kleten, da si to omenil. Kleten nima nizke samozavesti, ampak vedno se šali, da ima 6 sledilcev. In če ste videli, ko smo... Vrnimo se na to, kaj moramo narediti za otroka. Natural berry support je izjemen in zelo pomemben zaradi vitamina C. Pomaga ustvariti bariero. Ustvarja bariero za patogene, kar je zelo pomembno in stimulira bele krvne celice in želim, da ljudje to vedo in pomaga delovanju imunskega sistema. Zelo čudno je bilo med pandemijo, ker so v nekaterih državah znižali, koliko vitamina C lahko jemljete, zato je naše doziranje drugo. Z novim Natural Berry Support boste videli še nekaj sprememb, malo posodobitev. Imamo še nekaj izdelkov, ki mi jih je že skoraj zmanjkalo. Give me back my youth in natural barrier support. In izjemno pomembno je, da čeprav je to osnova, da vi to razumete, ker vitamin C pomaga s patogeni in pove kaj o tem v formuli, ki so jo tukaj vnesla za natural barrier support, ker ni vsak vitamin C dober. Ampak vitamin C, D in cink. Veliko podjetij prodaja formule takšne, oziroma jih promovira, ampak nobena teh podjetij nima bioznanstvenega inženiringa. In nobena od podjetij nima tok ozadja v raziskovanju. Ta izdelek je cenejši od večine stvari na trgu, ker sestavine so najvišje kvalitete, ampak so inteligentno narejene, da dobite prave količine vsake komponente. Zato, ker so lahko katalizator drug za drugega. In to je nastalo zato, ker so ljudje kar naprej obolevali in sem vedela, da je to osnova, ki ljudem manjka. In opazila sem tudi, da vlade znižujejo priporočila za vitamin C, vitamin D in cink, ampak odkrito rečeno, jaz sem intravenozno imala izjemno visoke doze vitamina C, D in cinka. Tudi Petrik jih je, ker smo se dobivali z zdravniki. Želim, da to veste. To naslavljamo in res dobro je šlo z nekaterimi zdravniškimi skupinami, kot imate kapalne, ampak pacienti potrebujejo tudi preventivo. Torej, dajmo sodelovati. In da ko bodo jemali izdelke, jih dajte za domov, zato da ne boste kar naprej dobili veliko klicev od njih. Super sestanek je bil in ravno sem dobila super sporočilo nazaj, ampak to je bil naravni način, da se to deli. Tako da, če govorite o rutu, ampak razložite, da to ne nadomešča njihovega zdravja z zdravnikom, ampak to dodaja temu, kar počnejo. Zdravniki razumejo, da potrebujejo vitamin C in cink, ker razumejo, da to aktivira imunske celice in da pomaga pri dihalnem sistemu. Tudi jaz zato sedaj zdaj to pijem in zmanjša trajanje simptomov prehlada. Tako da je res pomembno. Marsikdo me je vprašal glede cinka in kakšen cink in koliko se ga potrebuje in vam povem, da je izjemno nujno potreben je in izbrala sem vitamina C in D in cink iz najboljših virov, kar sem našla
sem preverila GSO, je težke kovine, dobila sem organske zadeve, da boste imeli koncentriran vir vitamina C, D in cinka. Ni pa v tableti, zato ker sem hotela, da lahko to dodate v smudi, da jemljete različne doze, ker razumem, da vlade imajo pravila glede doziranja in včasih potrebujete celo več. Ne moramo vladam povedati, kaj naj počnejo, ampak radi bi podprli ljudi. To boš počela čez 2 tedna, boš vladam govorila. Na G20 bom govorila o tem, kako je pomembno to, da podpiramo naše otroke in naše zdravje. Da nismo za depopulacijo, da smo za veličino vseh posameznikov na tej zemlji. In vitamin D je ena od teh standardov. Jaz vem, da če jaz ne jemljem naših izdelkov, predtem mi je vedno primanjkovalo vitamina D. Ko se staramo, moški in ženske, vam primanjkuje vitamina D. In mnogo otrok pravijo, da jim tega pomanjka. Zato, ker nas kar naprej napadate težke kovine in okoljske dejavniki. Z otroki lahko naredite še eno, ker je še poletje in grejo nazaj v šolo. Vržite jih ven na sonce. Naj jim dovoli, da so znotraj. Otroci niti telovadbe več nimajo. Nekatere šole še imajo telovadbo, bolj za njih, da. Morate biti zunaj, morate se umazati. Se strinjam s Kletenom. Ena od največjih težav je, da otrokom ne dovolimo več, da se umažejo, ker nismo več v stiku s snovmi, ki vsebujejo bakterije in viruse in nimamo več razvitih imunskih sistemov. In kot nekdo, ki je preživel raka in Lymovo bolezen, zaradi naših izdelkov ne boste nikoli ne zboleli, ampak omogočijo telesu, da se kar najbolje borijo. Jaz imam tudi šibkosti, kot otrok sem bila bolna, ampak ti izdelki mi omogočajo najboljše zdravje, kar sem ga kdaj bila deležna, ker vem, da moje telo je šibko, ni popolno, veliko težav imam, ampak ne moram se smiliti sama sebi. Ampak moram telo podpirati, da je najboljše, kar je lahko. Gremo na naslednji slajd. Tri. Moj najljubši izdelek. Tam so vitamina C, D in cink tvorili v greens. Vsi sprašujejo glede aminokislin in peptidov in bravo, Slovenija, Andrej in Monika. Ja, to razvijam že več kot eno leto. Ja, ena sestavina, ki nisem mogla dobiti pred decembrom, lahko bi nadomestila z nečem drugim, ampak sem potrebovala to sestavino, tako da ta proizvodnja bo končala decembra in bomo. Ampak Relief Greens ima aminokisline in vse stvari, ki jih telo potrebuje. In ljudje se ne zavedajo tega. Jaz jemljem po 2 žlici. Vsi to vedo, če tega ne jemljem, zbolim. Torej, hočeš reči, da rastline in spirulina in alge in plankton. Vse te stvari imajo, vsebujejo hranila, ja, ampak rada bi spet omenila nekatere od vas. Klorofil, klorela, spirulina, detoksicirajo vaše telo. Ampak se vežejo na težko kovine, lahko povzročajo težave, če niso narejeni na pravi način. Ampak sem to preverila. Preverila sem, če so GSO, je košer, halal, Patrick in te, Clayton. Ted bi se tudi tega razveselil. Dobili smo certifikate, analiz in še več. Še bolj košer, bolj halal. Sinoči smo to dobili. Tako da veliko super informacij imamo o tem, da jih dodamo za verodostojnost naših izdelkov, da lahko jih jemljejo ljudje vseh veroizpovedi.
ampak rada bi, da veste, da smo predani temu, da bomo še kar naprej se trudili dati čim več informacij. Včasih je težko objaviti vse informacije hkrati. Danes sem bila na telefonu, mislim, da si bil ti včeraj tudi. Si dobil vse informacije? A lahko pošleš vse informacije? Mogo bi poslati glede izdelka, ker radi bi zagotovili, da dobite dodatne informacije, kot da še niste imeli dovolj. Veliko stvari imate, ampak veliko stvari imamo za narediti in se kar naprej trudimo, ampak trudimo se za veličino in razumemo, da če želijo, da moramo to dajati še vedno naprej. Torej, moja najljubša stvar glede tega je spirulina. Zelo težko je dobiti, ampak je ključna. Se mi zdi, da mi je rešila življenje, ko sem imela možganski tumor. In hvaležna sem Relief Greens, ker to je tisti izdelek skupaj s Clean Slateom. Clean Slate Zero in Relief Greens so zame ključni, če so težave, če imam težave, ker jih potrebujem, da lahko počnem stvari, ki jih želim. V času, ko je težko dobiti dobre vire hranil in je cena sadja in zelenjave vedno višja in izraz organsko ne pomeni več tega, kar mislite, da pomeni. Sedaj, če zraste v zemlji, tudi če je poškropljeno, če imate vire in lahko zastrupite otroka z dobrimi stvarmi, ker večina otrok ne bo jedla toliko zelenjave zelene, sploh danes. Ampak to vam pa da nekaj, s čimer lahko naredite smudi. Jaz vzamem zmrznjene banane v ananasov sok, dodam Relief Greens in Give Me Back My Youth. Ti si ga zame to naredil zjutraj, po 3 zjutraj. Ja, pa se. Zelo sem se veselil. Videla sem dva moška modela na sliki. Se že fotografirate? Se že mislite, da sta modela? V nedeljo zvečer sem kuhala, krajder je prišel, Merrick je prišel in sem skuhala stvari iz korenčka, brokolija, cvetače, graha, kaj še, česen, šparglji. In dodali smo solato. Še vedno morate dodati beljakovine in zelenjavo v vašo prehrano. Res je pomembno. Hvala, Bigi, za to organik. Kreten se vedno gleda v telo, v ogledalo, se pravi. Cel dan smo snemali, všeč vam bo video in te intervjuje, ki jih prihajajo o Rutu in zgodbo o Rutu in kako je nastalo. Ne vem, če je že Patrick videl, mislim, da še ni. Si ti to že videl? Patrick je vprašal, kje je bil pa Patrick sinoči, sem rekla, to je ob 7. Nismo ga, ker smo videli predogled tega, kar vam bomo pokazali, super je bilo. Ampak snemamo video. Clayton je vzel sleko srajco. Nisi. In sem ga prosila, da bi si nazaj oblekel med snemanjem videa. Ja, potrebovali smo komedične vložke. In sem ga prosila, da se nazaj obleče, ampak sem rekla, ima dobro samozavest, veliko samozavesti ima. To je moj najljubši izdelek.
imate mlajše otroke, jim ne dati polne kapsule, lahko date polovico, četrtino v jogurt ali kaj takega. In vam povem, če se tega bojite, to je prvi dodatek, ki sem ga videl, katerega se ljudje bojijo. Kleten, 5 minut še imamo. Zamujamo se na sestanek. Kje sem kriv? Običajno je kleten. Zero in je zelo pomemben, zato, ker omogoča, da naravno da prebavilom to, kar potrebuje za proizvodnjo dopamina in serotonina, da ste sproščeni, ampak osredotočeni in dopamin izboljša kognitivno delovanje, izboljša zadrževanje spomina. Tako da je noro pomemben, torej kot prvo, da lahko pri pouku spremljate, jaz tega nikoli nisem mogel, ampak lahko poslušate, si zapomnite. Sestanek imam, tako da moram iti. Rada bi se poslovila in naj Clayton in Patrick zaključite. Patrick, boš ti... Jaz imam sestanek in zamujam. Na vsakem rutju klicu bi rada vključila enega od dva od vas. Na Instagramu tudi, ampak rada bi to... Vem, da to Regina počne, tako da ko delate vi Instagram live in vas... Tam imamo občinstvo, ki niso RUT člani in včasih imamo 2, 3, 5 tisoč ljudi na teh zadevah in ko govorite, naj to niso vprašanje, zaradi katerih bodo ljudje zmedeni. Naš cilj Instagrama je, da ljudi povabimo v skupnost, tako da jutri vas bom nekaj povabila na Instagram. Moram pa iti. Hvala. Sem hvaležen, da ste in zelo cenim to, kar počnete. Jaz mislim, da noben v tej skupini ni nasilnež, ampak želim, da vsak toliko, da se to dogaja in da tega ne smemo dovoliti, ampak rada bi, da veste, da smo hvaležni za skupnost. Hvaležni smo, da se motimo, ampak da rastemo sedaj, pa dajem besedo Claytonu, da še vidijo več napak. In se slišimo kmalo. Imajte lep, lep dan. Ta stvar pri Zero In. Zero In smo strateško naredili tak, da ga lahko vzamete s seboj. Tudi otroci. Ampak kot starši morate otroke to naučiti. Jaz sem to svoje otroke mogel naučiti. Povejte otrokom, da teh tablet ne smejo dajeti otrokom v šoli. Prej se morate pogovoriti z njihovimi starši, da in jim lahko poveste, da imajo kodo, da jih lahko tudi od starši, od prijateljev kupujejo. Ampak zelo je odkrito rečeno, je najbolj dragoceno orožje pri performancu, kar sem ga kdaj videl. Ne glede na starost, jim bo šlo bolje v šoli, ljudem bo šlo bolje pri športu in če imate otroke, ki tekmujejo ali pa pretelovadbi na splošno, ali pa, če želite, da bi bili bolj aktivni in veliko ljudi, otroke sedaj zaradi te toksičnosti imajo socialno anksioznost. To ni obstalo, ko sem jaz bil otrok, družbena anksioznost. Ne vem, zakaj bi bili anksiozni glede. Jaz sem anksiozen, če sem sam in ena od mojih kazni, ko sem odraščal, če sem se res grdo obnašal, so me zaklenili v oblazinjeno celico. Oblazinjene stene gumijo sta tla, to smo imeli zakonje. Enkrat me mama tam posla 8 ur. Nisem bil traumatiziran, pogrutal so, kako priti ven sam, ampak teh priložnosti nimajo vsi, tako da morate zagotoviti, da otrokom dajete priložnost, da so aktivni in da, če imate više nivoje dopamina in serotonina, da se bodo počutili dobro. Strah ne obstaja, če imate veliko dopamina in serotonina. Zakaj bi torej želeli živeti v okolju, kjer se ne počutite naravnost izjemno? Torej, zero in za vse.
I ne bom vam škodil za to, ker vse nadzoruje vaš namen. Nato pa gremo do naslednjega. In gremo od rumenga do rumenga. Zaradi tega, kako močna je kurkuma, ampak Immune Defense Shield bi morali imati vsi. Ko sem se vrnil prejšnji teden iz Miami in sem nekoliko zbolel, sem jih vzel 6 skupaj z njim, da sem se pozdravil, ker sem rabil dozo 1D-ja. In to je edini izdelek na. Edini NAD, ki je stabilna dlje kot 90 dni v izdelku, to je zelo pomembno. Tam ena majhna kapsula za otroke na dan, lahko odprete in jo vdate v kaj, ampak NAD je osnovna baterija, ki omogoča mitohondrijem, da ustvarjajo moč. Če je mitohondrij elektrarna v celici in imate mitohondrije v vsaki celici v telesu, ena D da te elektrarni možnost, da dela, kar počne. Če imate več ena D-ja, bolje delujete. Tako da, če imate premalo ena D-ja, telo ne more pravilno delovati. Vključno z imunskim sistemom, kar je precej pomembno. To je res pomembno in na to pa je oranžna bombna veličina. Še vedno je poletje, tako da starši odrežite na vrhu, dajte noter palčko za lučko in dajte v zmrzovalnik in naredite lučke iz Restora, to so super. Ampak Restor lahko izboljša zdravje prebavil in to je ključno. Dobrega okusa je super je za prebavo, tako izjemno deluje protivnetno. Otroci niti ne vejo, kaj je to, ampak njihovi prebavni trakti so izjemno občutljivi. Ne moramo trditi, ampak a veste, odkot prihajajo alergije? Poleg tega, da se jih injicira v vas iz prebavil. Če vam črevesje pušča, pride v krvni obtok stvari, ki tam ne smejo biti in ti delčki, ko pride v krvni obtok, se vaš imunski sistem na to odziva z vnetnim odzivom. Tako nastanejo alergije. Ampak če dovolite prebavilom, da se pozdravijo, če uporabite še malo clean slate in to počistite, tudi alergije izginejo. Tako da, če imate otroke z alergijami in če nočete, da bi imeli alergije, je to zelo, zelo pomembno. Celo majhni končki za dojenčke. Samo 12 virov je, ki jih lahko, to ni res, veliko virov je, ampak ti so osnovni. A ni smešno, noben moški ni dvignil roke, ker moški se bojijo spraševati v skupini, kjer je polno pametnih žensk. In Verena se nikoli ne boji postavljati vprašanj. V tem primeru ni vprašanje, ampak rada bi le povedla nekaj referenc za otroke dan današnji, ker to je en od razlogov, zakaj sem imela razgovor z Alino in Matijasom o otroškem zdravju letos. Zobozdravnik mojih otrok me je to povedal, ko smo se pogovarjali o cepivu proti COVID-u, da je rekla, da 70 do 80% otrok, ki jih videva, to so otroci stari med 8 in 18 let, 70 do 80%
nima več toliko energije, kot so jo imeli prej. In to me je šokiralo. Zelo je občutljiva, tako da ona to čuti, in sem bila šokirana. Tako da sem nekoliko raziskala in se pogovarjala z Alino in Matijasom, in sem našla dokument objavljen, ki ga objavlja Nemška zvezna agencija za neke okoljske študije. In to je številka od letošnjega leta, da več kot 90% otrok in najstnikov ima visoke nivoje svinca, arzenika, palata, PFAS in parabena. In več kot 50% otrok ima visoke nivoje živega srebra, antimona, kadmija in tako naprej, in glifosata. Tako da eden od dveh otrok. Zanimivo pri tem je, ne vidim pogosto take literature, ampak bi rekel, da je 50% za živo srebro, da je to še za 50% prenizka, ampak to je težko razumeti, ampak tradicionalne metode zdravnikov, da najdejo kovine, so nezadostne, ker živo srebro je najhujši nevrotoksin. Tako da test krvi ali las ne bo tega našel. Zato, ker to pristane v tkivih, v možganih, v centralnem živčevju. Če želite narediti dobro analizo, da želite odkriti, kakšne kovine imate v sebi ali v otrocih, lahko delate biopsije. Ampak nisem še našel koga, ki bi bil pripravljen na biopsije, ko so še živi. Ker to bi bilo izjemno boleče, da bi nekdo taknil vas iglo in vzel vaš ven vzorec. To je edini način. Lahko pa naredite tako, da prvič razumete, da ne glede na to, odkot ste, ste popolnoma onesnaženi. To vam zagotavljam, kajti smo stranski produkt naših družin. Vse to se prenaša po materah, tako da vemo, da imamo polno tega v sebi in da smo na SNS-u imamo to na voljo, da lahko boste delali za zdravniki, ki bodo lahko imeli na voljo laboratorije, če jih še nimajo. Veliko bomo sodelovali v ZDA za zdravniki, da bodo imeli protokole ne samo za to, katere izdelke lahko uporabljajo, ampak katera testiranja lahko in morajo izvajati, glede na to, katere markerje morajo prepoznavati. Ampak če analizirate urin za težke kovine in kemikalije, najprej dajte vzpostaviti osnovo. In osnova je nesprovocirana, tako da lulajte v lonček zjutraj, pošljite v laboratorij in boste videli, kaj pride ven. Kajti izločanje je primarni način, kako se tega znebimo. Imamo potenje, dah, blato, ampak urin je primaren. Ne boste videli veliko na to, pa boste uporabljati clean slate in ostale stvari lahko začnete z eno, petimi, desetimi kapljicami, kakor želite in nam to naredite še en test. Isti protokol kot prej in če pošljete to v laboratorij in ko dobite te rezultate, boste videli, kaj prihaja na plan. Dr. Bob Martin, veliko oddaj smo imeli, že 30% ima prakso in že 30 let ima radijsko oddajo, 5 milijonov poslušalcev v 500 mestih po ZDA in je zdravnik, ki se ukvarja tudi že z detoksikacijo in ima več kot 30 tisoč pacijentov in on je to naredil. On je naredil bazno testiranje, na to smo mu dali clean slate en teden in še en test je potem opravil in še nikoli ni videl takih rezultatov v 30 letih prakse. Pa ni ambasador, ampak je en od mojih največjih zagovornikov.
Morate torej razumeti, da čeprav literatura reče, da je 50% otrok, da imate, ne, 100% jih je, samo vidite tega ne. Ker je zelo pomembno, je, da niti enega bitja ni na tem planetu, ki ni popolnoma onesnaženo. Manifestacija simptomov je različna in razlika med fanti in dekleti bo se razlikovala. Pri ženskah boste videli endokrine in reproduktivne težave. Dekleta bodo šle v puberteto pri 10-ih, 12-ih. Se spomnim, ko sem jaz odraščal, so puberteto doživljale pri 14-ih. Pri fantih vidite nevrološke težave, zato vidite toliko avtizma, ADHD in podobnega, ampak težave se kažejo drugače, ker te težke kovine in te nevrološke strupi, glede na vaš spol, bodo drugačni učinki pri fantih in dekletih. Tako da to je treba razumeti. Vsi potrebujemo to, kar imamo, ker smo vsi onesnaženi. Tako da, verjetno, to je super, hočem te raziskave, prosim, pošlji mi. Ne v klepet, na WhatsApp mi pošlji. Super. Sedaj pa. Ne obišče nas pogosto kraljica. Živ klet. Rada bi omenila nekaj, ker vsi morda vedo, da jaz nimam otrok, ampak stvari, o katerih si govoril prej, se me zelo dotakne, kajti bi si želela otroka, ampak jih nimam. Ampak jaz pa govorim z različnimi otroki. Pogosto, zato ker starši, ki pridejo do mene, mi rečejo, da jih otroci ne poslušajo, da nočejo imati tega, onega, tretjega in da morajo to nekam dati. Zato, da vzamejo to in to dobijo. In pridejo do mene, prihajajo do mene in jaz, kot veš, imam pač tak brand, kot si omenila, da imenujejo kraljica. In ljudje rečejo, da te bom peljal k kraljici in ti poslušaj. In pogovarjam z otroki in jim reče, ok, poslušajte me. Jaz jim povem iste stvari, kot mami že 100-krat prej, ampak ne poslušajo svojih staršev. Vsak ima starše, otroke to ve. Mene pa poslušajo. In večina jih ima svoj mobilni telefon in jim rečem, ok, smo povezani, ti in jaz ti bom dala mojo zasebno telefonsko številko in vsak dan želim imeti od tebe kak znak. Pošli mi emoji, karkoli, kako se počutiš danes. In bomo skupaj naredila plan, obljubi mi, da boš to naredil in ti bom povem, da je petko. In mi obljubijo, da bodo to naredili. In v 99% primerov deluje. Če nimate otroke, lahko tudi to naredite. Zelo je res. Z vidika mentorstva je pomembno to s prijatelji, zato ker Regina si omenjala nekaj ključnega, ker s Tedom to govoriva, ker oba imava najstnike in smo se zmenila, da on komunicira z mojim, jaz pa z njim, kadar je treba. Ker svojih staršev nikoli ne boš poslušal, ker veš, da niso pametnejši od tebe. Ampak, če ti nekdo drug reče in rečeš, ja, tebe bom pa poslušal, zato bom poslušal otroke, staršev pa ne. Rada bi še dodala nekaj. To naredim. Tudi za druge me lahko prosijo za to. To bom naredila za vse in
Tudi, če niste v moji skupini. Pomembno je tudi, ko ste v javnosti in to jaz rad počnem, zato ker otrokom je taka norost všeč. Če niste zunaj in če se ne nasmihate otrokom in če jim ne pokažete, da človeštvo še ima ljubezen v sebi, ker mladi otroci ne vidijo obrazov, vidijo energijo, samo da boste vedeli, vidijo svetlobo. Vidite, kdo ste zares, ker njih ne ovira indoktrinacija, ki smo jo mi že preživeli. Večkrat storite, da jim pokažete, da je svetloba, bolj bodo razumeli, da to, kar oni vidijo, tako morajo stvari biti, ker moramo jih naučiti, da so naslednja verzija. In mi želimo ustvarjati veličino. In če uspete koga, da pripravite, da se nasmehne, ključno, ker če. To je super. Nimam filtra, imam kak filter. Kdo je rekel, da imam filter? Upam, da nisem, ker nimam rad filtrov. Če sem sfiltriran, bom jezen. Nikoli. Brez filtra. Ne uporabljamo mi filtrov. Pač toliko sem seksi. To je zaradi Renoja. Clean slate in ogromne količine zerovina. Bo kar držalo. Smo že zatavili. Če bi imeli zerovin intravenozno, bi jaz to imel zapičeno v sebe konstantno. Nurse Kristi, moramo videti, to je že tretjič sedaj. Bila je na začetku, bila je na sredini. Mogoče kar obdržala roko dvigno ali pa ima kak cilj. Ko mi telefon zvoni. Sam trenutek. Iz Nashvilla dobivam klic. Mislim, da je to fake številka. Kristi, imaš dvigeno roko z. Zakaj pa pol ne sodeluješ? Ja. Kolostomija je na izhodu in. Jaz bi imel preklopljeno. Ne me soditi. Govoril si o alergijah in rada bi, da veste, da pred enim letom, septembra, sem začela imati triniti. In sem imela kapljice za oči, razpršilo za nos. Oralna zdravila proti alergijam, uporabljala sem inhalatorje za steroidne in reševalne inhalatorje. In lahko rečem, da danes ne uporabljam več ničesar od tega. Je to bolje? To je bolje. Ker sem v farmaciji pokazala sredinca. A imaš kako nalepko za odbijač za to? Bom jo naredila. Treba je početi male stvari in gledati, kako se telo spreminja. Tako enostavno je. Ker kar naprej poudarjamo proces učenja. In to bomo počeli še naprej. Zato, ker proces je počasen. Birgit mi je danes zjutraj poslala 17 sporočil in Alfred ve. Ljudje gledajo druge stvari in počnejo druge stvari. Ja, seveda bodo ljudje počeli druge stvari, ker bodo. Ampak gre za to, da kar mi počnemo, se ne spreminja. In zanimivo pa je to, da sonce, luna in resnica vedno pridejo na plano.
zbog neizogibnosti. In morate le hoditi. Moral bi imeti intervju z Nikolasom Vinjamenom malo prej. In mogel bi govoriti samo izključno resnico, ker bom skritiziral vse, ki so za nič. In žal, sedaj vidimo, da prihaja resnica na plano. Nekdo. In nekateri zdravniki govorijo ljudem, da če dobiš te injekcije, da boš šel v peklo in da boš umrl. Ona ostala brez dovoljenja, zato ker je tako dober zdravnik in so rekli. In so rekli, da lahko dobi dovoljenje za naj, če bo šla skozi psihološki proces in ne bo šla, zato ker ve, da ne bo uspela. Tako da pogledate te stvari in se rečete, veš kaj, še naprej bomo počeli stvari, ki jih počnemo in vemo, zakaj to počnemo in za koga to počnemo in zaradi česa in to je to. Mi smo le sel, jaz lahko nosim le prtljago, tako da stranski proizvod tega je, da tega, da vidimo spremembe. Spremembe se ne dogajajo hitro in pogosto, ko so hitre, so umetne in ne trajajo dolgo. In treba biti vztrajen in gledati, kako se stvari razvijajo. In mislim, da bomo v naslednjih nekaj letih videli spremembe v profesionalnem športu, zato ker mi prihajamo do ljudi in iz Evrope videvamo veliko stvari in Ben Bolton, če niste ljubitelj golfa, 15-letnika moramo podpreti zato, ker ta mulc bo obvladal golf, ker pred nekaj tedni je zmagal Evropsko prvenstvo za U16. To bo zelo zabavno, ker boste videli te mladiče, ki jemljajo Trinity, ki jemljajo Relief, ki počnejo te stvari, ki bo. To vidimo tudi na drugi strani. Imamo starejše ljudje, ki obvladajo življenje. Prejšnji teden smo to videli, ko je Jim O'Connor. Še nikoli nisem dvignil 150 kil. On je pa naredil 11, 12, 14 ponovitev. To so vsi bili osebni rekordi. Naj ne bi bil močnejši v tretjem setu, to ni logično, ampak to mi počnemo, ustvarjamo veličino. Torej, imam pa vprašanje. Jaz imam pa odgovor, ki mogoče ni pravi. Včeraj sem videla Patrika, da je pomahal z nečim pred kamero. A je slekel kratko majico? Ne, ni. Vsekakor, ja. Imel je vzorce. Kako vzorce? Veliko vprašanj dobivam o beljakovinah, posebej o laboratorijskih beljakovinah in kako zdrave so beljakovine, ki jih dobivamo v primerjavi z aminokislinami, kar so sestavine. Zelo dobro vprašanje. Zelo, zelo dobro vprašanje. Kot bivši športnik, nisem več toliko športnik, kot sem bil, ker sedaj sem star in ne morem več trenirati tako, kot bi rad. Ne si strgati zadnje lože na nacionalni televiziji, to boli. Naravni viri so idealni, ampak žal, odvisno od tega, kako aktivni ste, kot vidim, da Luana nekaj pije. Luana je odličen primer tega, zato ker je bodybuilderka, je trenerka in je fizični primerek zaradi vsega dela, ki ga vlaga. Če želite ohranjati idealno postavo, je zelo težko jesti živalsko meso, ki ga potrebujete in toliko jajc in pravih beljakovinskih virov, kot jih potrebujete za vzdrževanje,
zdravega telesa, konsistentna. Umetne stvari, ki jih pa sedaj proizvajajo meso v laboratorijih, iz tega stranja ne bi dajal mojemu psu. Če imate nanobiotehnologa, ki primerno pridobiva stvari in kar doktor Ramova počne, in zakaj tako dolgo traja, da to formulo sestavimo? Ena od sestavin je lastniški bioplankton, ki je izjemno koristna stališča in beljakovin in kot kompleten prehranski nadomestek. In kombinacija tega z aminokislinami in peptidi da telesu to, kar potrebuje, da shujša. Klinične študije kažejo izgube 8%. Jaz sem bil na faksu, sem imel 4% telesne maščobe, sedaj imam več. In konec koncev je to, jaz ne zaupam ljudem, ki proizvajajo stvari. Najbolj zaupam te, ki je sedela tukaj ob meni. In verjemite mi, je pa bolj pametna od vseh nas skupaj. Vi vidite samo toliko tega, kar ona je in kar počne. In to počenje z izključnim namenom, da bi koristilo vsem. In to je zelo redko. Nič ne dela samo zaradi denarja. In če boste pogledali njeno omaro, boste videli, da tam nič ni poceni, ker nič ne počne za ston. Morate vedeti, da njen namen je točno to, kar pove, da je. Rada bi pomagala ljudem, rada bi, da bi ljudje bili najboljše verzije samih sebe. In naslednji 2 leti, zaradi tega, kar so ji povedali, pred 5 leti, je to, da je ta kampanja, ki smo videli, da bo 3 slaba leta, na to bosta pa 2 leti grozni. In mi smo zdaj v 3. letu. Torej, poteka kampanja, da bi počeli neke stvari. Ona je bila v Davosu. Morda bom šel tja nazaj in razstrelil stavbo. Ne bom, pa bi bilo zabavno. Če bom šel tja, pa ne pridem nazaj, in če bo eksplozija, boste vedeli. Ampak obstajajo kampanje, da ljudje želijo to narediti, želijo uničiti dobavo hrane. Kvalitetne hrane ne dobite na trgovinski polici. Mislim, da smo to prejšnji teden ali 2 tedna nazaj govorili za ljudi, ki imajo piščance. Julie Ernst, se moram to zameniti. Zahvaliti. Če dajete restor piščancem in če s tem jajca postanejo večja, to je noro. In če jim dodate še malo čilija, ker piščanci, kokoši ne okušajo pekočega, dobite pikantna jajca. In pol še kure hecno hodi zato, ker so jajca prevelika. Njih težko izležejo. Glede skupnosti pa še to, in to je zelo pomembno. To imamo pri nas, ker smo doma.
Imamo prijatelje, ki imajo kokoš, imamo prijatelje, ki imajo vrtove in vsi si delimo med seboj. Nekateri ljudje v naši skupnosti imajo pravo govedino. Trudite se jesti kar najbolje, ampak morate to načrtovati in biti pripravljeni. In odkrito rečeno, govoril sem z ljudmi in sedaj imajo za 2 mesece zaloge Trinityja in Relief Greens in Give Me Back My Youth. Jaz imam te zaloge najbrž za 6 do 7 mesecev in jaz to kupujem, samo boste vedeli, koristim svoje točke, tako vsi ostali, ker ne morem vsega odnesti iz omare tukaj. Kupil sem. Sedaj skoraj vsako jutro pijem kavo. In klistiramo se s kavo, kar je izvrstno. Režina je, noro je, kako da je velika jajca. Tako da bi ženska rodila 7-kilskega otroka. Kako se to zgodi, pa ne vem. Mrtvo mi, škoj imam brget, kje? Pošljejo. Pomembno je, da načrtujemo stvari in da če lahko kaj spremenimo, nekatere lahko spremenimo, nekaterih ne, za nekatere pa lahko načrtujemo. In zadnja komponenta aminokisline je ključnega pomena. Zato, ker to je bila moja prošnja. Give me back my youth je bila moja prošnja, ker sem želel nekaj, kar ima kolagen in kolostrum, ker sem razumel koristi tega in aminokisline. Vam povem sedaj, ko bomo dobili aminokisline, bom jaz postal mišiče, samo to, da veste. In po pisarni bom potem hodil brez srajce in se bom vsem kazal. Ker sedaj hodim tako po hiši, samo da psi vedo, kdo je šef. Ne se sovražiti za to, kaki ste. Radi se imejte. Ampak morate se počasih ponastaviti. In to je to, kar mi počnemo. Ja, vse je en kaos, naj vas ne skrbi. Mislim, da smo se vsi naučili, da se ne strinjati z neumnimi navodili je bolje kot strinjati se z njimi. Smešno bo, če bodo to sedaj poskusili in bodo ljudje rekli ne, zdaj pa to ne bo šlo. In bodo rekli ne. Zabavno bo. Dobro nam je šlo. Vsi dobite danes kreditno točko za Ram Thomas University. Naslednje leto bo. Akreditacijo že imamo. Sestavljamo še tako da. A ne bo fajn, ko naslednje leto boste dobivali kreditne točke za študij, za vse, ki boste na teh klicih. Ker to je boljša izobrazba, kot jo lahko dobite na študiju medicine. Ker predava pomožna profesorica onkologije na Johns Hopkins. To je torej to. Birgit, bomo zagotovili, da bo Birgit dobila doktorat in ko ji bomo ga dali, bo to v živo na video, zato da bo lahko Tomasu rekla, lahko mi rečeš doktor. Ok, to je to. Še več nas čaka.
Lep večer vsem v Evropi, v Američanom pa na svetu.